predlagam, da gremo še naprej, ostale so še kadrovske zadeve, govorite kar nekaj na to, da svoje prihodnje vlada svoje sej ni zasedala. Vlada danes imenovala dr. Damjana Žuglja na položaj direktorja agencije za prednostnih kriterijev za rok 5 let z možnostjo ponovnega imenovanja. Magistra Majda Pučnik-Krugel je imenovana na položaj direktorice Urada Vlade Republike Slovenije za enake možnosti za dobo 5 let z možnostjo ponovnega imenovanja. Je znano, da magistra Majda Pučnik-Krugel doslej vršila dolžnosti direktorice omenjenega urada. Vlada je prav tako na današnji seji na predlog predsednika vlade imenovala magistro Ireno Križman na položaj generalne direktorice Statističnega urada Republike Slovenije za dobo 5 let. Magister Bojan Škoda je s 1.9.2008 imenovan za generalnega direktorja direktorata za notranji trg in Ministrstvo za gospodarstvo in sicer za dobo 5 let z možnostjo ponovnega imenovanja. Hkrati s 1.9. je prav tako imenovan Matjaž Počar na položaj generalnega direktorja direktorata za varno hrano, torej za Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano za dobo 5 let z možnostjo ponovnega imenovanja. S toga je vlada danes razrešila z položaja glavnega inšpektorja za kmetijstvo, gozdarstvo in hrano. Tomaž Rozman se s 15.9.2008 imenuje na položaj glavnega inšpektorja Inšpektorata Republike Slovenije za šolstvo in šport in sicer za dobo 5 let, tukaj gre za možnost ponovnega imenovanja. Dr. Samo Kopač, sedanji vršilec dolžnosti generalnega direktorja direktorata za okolje in Ministrstvo za okolje in prostor, se s 5.9.2008 ponovno imenuje za vršilca dolžnosti generalnega direktorja direktorata za okolje v Ministrstvo za okolje in prostor in sicer do imenovanja generalnega direktorja po upravljanju naročajnem postopku, vendar najbolj za dobo 6 mesecev. Vlada je sprejela tudi sklep o razrešitvi magistre Alenke Sokadolnik dolžnosti generalne konzulite Republike Slovenije v New Yorku zaradi poteka časovne razporeditve. Lucija Šikovec-Ušaj, zaposlena kot samostojna odvetnica, se imenuje za predsednico Komisije Republike Slovenije za varstvo pacientovih pravic. Mirjana Becele se imenuje za zastopnico pacientovih pravic na območju Zavoda za zdravstveno varstvo Ljubljana. Franc Beraus je imenovan za direktorja Ekološkega sklada Republike Slovenije in sicer za dobo 4 let z možnostjo ponovnega imenovanja. Vlada je izdala soglasje k imenovanju magistra Janeza Juga za direktorja Fundacije za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij v Republiki Sloveniji. In še vlada je na današnji seji soglašala z imenovanjem Silvana Sakside, zdravnika specialista interne medicine, za direktorja javnega zdravstvenega zavoda Splošna bolnišnica doktorja Franca Derganca v Novi Gorici. Toliko za enkrat z moje strani, če so še kakšno vprašanje, pa se ne govoril. Izvolite. Ja, hvala, da vi smo tu iz televizije Slovenije. Smo samo zapoljili na vprašanje, če se ni vezano na to temo, če se je vlada mogoče seznanila s tem uvadom in gledila s tem imenovanjem našega. Ne, to ni bilo točno nekaj. Denis Sarkič Vest, gospod Hajdinjak. Lep pozdrav. Zanima me, ali lahko nekako gremo še enkrat čez ta imenovanja, pa me zanima, ali imate mogoče vi nekako konkretno številko, koliko je bilo danes teh imenovanj. Jaz jih probam nekako sešteti s temi dopisi, vendar približno saj, če mislim, da je več kot 10. Tako, ali so to politična imenovanja, ali so to imenovanja kadrov, ki so strokovni, ali so to imenovanja kadrov, ki pripadajo določenim strankam? Vaš komentar na to. Vaše vprašanje je zelo hudomušno. To je na mestu moj hudomušen odgovor, vendar vam bo. Gre za strokovna imenovanja na podlagi izpeljavnih natečajnih postopkov, skladno z zakonom o javnih uslužbencih in drugimi področnimi zakoni, ki pokrivajo določen organ oziroma dela same vlade. Bi imel še pod vprašanje, ali so vsem tem funkcijam nekako se zaključili mandati, tako da se je bilo nekako potrebno nastaviti nove, recimo temu, no? Da, vsem so se bodi si zaključili mandati, ali pa so dosedanji vodilni na uradih ali vladnih službah odstopili oziroma zaprosili za sporazumno prenehanje delovnega razmerja. Najlepše hvala. Kako pa torej se zdaj Žuglja ponovno imenovali? Zdaj ne. Je ni bil nek sodni spor? Sodni spor ni bil,
res, da je upravno sodišče razveljavilo odločbo o imenovanju in zadevo obrnilo uradniškemu svetu oziroma natečajni komisiji v ponovni postopek. Posebna natečajna komisija v zvezi z realizacijo sodbe upravnega sodišča 18. avgusta letos ponovno preverila izpolnjevanje natečajnih pogojev za položaj direktorja Agencije za trg vrednostnih papirjev, ki so bila določena v besedilu javnega natečaja, in posebna natečajna komisija tudi ugotovila, da kandidat izpolnjuje vse natečajne pogoje za položaj direktorja agencije, zato je minister za finance tudi poslala obvestilo in poročilo, in na podlagi tega je minister za finance vlade predlagal, da se dr. Damjana Žulja imenuje